Oropax Soft. Oropax Soft so narejeni iz mehke pene, ki nudi dober oprijem v sluhovodu. Čepki so že preoblikovani v konusno obliko, zato sta njihova uporaba in prileganje sluhovodu toliko lažja. Čepek med prsti posvalkajte in ga vstavite v zunanji del sluhovoda in nežno pritisnite. Pozor, ne pregloboko. Držite približno 30 sekund, da se čepek lahko prilagodi obliki vašega sluhovoda. Opravljeno! Čepke Oropax Soft lahko uporabljate večkrat, to je do 3-krat. Priporočamo, da jih po uporabi operete v mlačni vodi z dodatkom blage milnice in posušite.